Dostikrat slišim po radiju razno razne slovenske, no pa tudi kakšen angleški komad, ki je noter kitarski solo s čisto pentatoniko skos, ne, pa ponovati še hudo dolg ti solo, nisem kakšen kratek ložek. Pa še v tisti pentatoniki se zmeri zgodi pol, če je v C-duru, kadar je akord G, ne, on mirno šiba C naprej, ne. Ne, in mirno dobiš ven sus, ne. Se pravi, tudi pri pentatoniki treba paziti, na kjerem tonu si, kaj delaš. Je pa res ena stvar, ne, pol poznaj, ka vse te stvari nekako obvladaš, ka se jih naučiš, pa tako, pol že malo bolj po posluhu igraš zraven, ampak si pa definitivno nek, kako bi rekel, ziheraški glasbenik. Če ti nekdo da eno skladbo, pa ti pove akorde ali pa ti jih napiše, ne znotam z besedam, točno veš, kam, kjera nota paše oziroma kje more kaj biti. In ziheraško je to formula, da takoj zaigraš nekaj, kar mogoče nikoj dober, ampak definitivno pa ni fauč. Pol se pa šele začne improvizacija pa igranje okoli tega. No, to je moj drug nekak nasvet. Se pravi, prvo smo rekli tone se naučiti, drugo smo rekli pogledati akorde, je tu različne tonalitete.